Lep pozdrav, Jernej Dvoršak je moje ime, Agencija za spodbujanje investicij na avstrijskem Koroškem. Zelo pereča tema izvajanje pogodbe in čezmejno poslovanje. Z nami je gospa doktorica Marija Škof, ki nam bo pojasnila trenutno zakonodajo na tem področju. Pozdravljeni. Toliko pozdravljeni. Dejansko vprašanje prestopa meje za namene čezmejnega opravljanja storitev in dnevne migracije je seveda zelo pereče, saj je Avstrija zaprla meje. Lahko potrdim, da tako čezmejno opravljanje storitev, se pravi če prestop meje za namen montaže ali drugih dejavnosti, ki sodijo v področje čezmejnega opravljanja storitev, kot tudi dnevna migracija, sodita v 4. člen uredbe, iz katerega izhaja, da splošno določilo o prepovedi prestopa meje ne velja. To pomeni, da za čezmejno opravljanje storitev in namene dnevne migracije lahko prestopite mejo. Pri tem pa je treba seveda upoštevati, da je potrebno, da imate s seboj določena dokazila, iz katerih izhaja, da morate prestopiti mejo ravno iz teh poklicnih namenov. Za dnevne migrante svetujem, da imajo s seboj pogodbo za zaposlitvi ali potrdilo delodajalca, iz katerega izhaja, da je prestop meje nujno potreben za namene poklicnega dejavnosti. Za podjetja, ki opravljajo čezmejne storitve, pa svetujem, da imajo poleg navedenega potrdila o nujnosti poklicne poti še s seboj pogodbo za zaposlitvi, ZKU prijavo, A1 obrazce in tako naprej. V vsakem primeru pa glede na to, da se situacija z dneva v dan spreminja, nujno svetujem, da preden greste na pot, dejansko še enkrat preverite, ali se je slučajno situacija spremenila, ali bo možno prestopiti mejo, oziroma ali to ne bo možno. V redu, hvala lepa in lep pozdrav. Prisrčna hvala, lep pozdrav v Celovce in ostanite zdravi.